Ja sam Sanja Korać. Hello, my name is Nebojša Zelenović. Rusko Bojđeva. My name is Del Hegan. Казвам се Таня Христова. I'm the head of development department. Съм примарно комуна или по нещо. Different cities, different stories. Добродошли в наше место. Sem Bojan Borovnik, župan občine Mislinja. Mislinja spada med neke srednje velike občine. Po kvadraturi smo zelo veliki, 112 kvadratnih kilometrov. Občina šteje približno 4700 prebivalcev. Moram povedati, da se v naši občini zelo trudimo, da saniramo predvsem te stare objekte. Tudi danes stojimo v enem objektu, ki smo ga sanirali približno pred dvema letoma. Ta osnovna šola je bila zelo v slabem stanju. Najprej smo se potrudili, da smo uredili fasado, kasneje smo izboljšali tudi energetsko, se pravi gorivo, sedaj imamo lesno biomaso, s tem smo prehranili veliko stroškov, ki so prej nastajali. Trudimo se in želimo v letošnjem letu tudi sanirati telovadnico. Telovadnica je zelo velik porabnik energetski, zato imajo tudi posluh naši svetniki in tudi občani, da se ukvarjamo s tem in saniramo naše objekte, ki so energetsko zelo neučinkoviti. Sem Harnik Martin. Moj položaj na mestni občini Slovenigrad je vodja projekta, kjer sem posebej osredotočen na področje energetike, energetskih sanacij, učinkovite rabe energije in obnovljivih virov energije. Občine v Koroški regiji se posebej še osredotočajo na in srečujejo s problemi na področju energetike, kjer so objekti v zelo slabem stanju. Ko govorimo o stanju objektov, imamo predvsem v mislih tako kvaliteto bivanja, kot tudi finančni vidik vzdrževanja in upravljanja teh stavb. V okviru našega delovanja zelo skrbimo in si želimo vključevati različne dejavnika in pristopati na trajnostni način, da bi zadostili vsem potrebam in željam posamezne lokalne skupnosti. Lokalne skupnosti se v tem trenutku predvsem osredotočajo, kako čim bolj učinkovito pristopati k področju energetskega računovodstva ter spodbujati posamezne lokalne subjekte, da bi pristopali k učinkoviti rabi energije v lokalni skupnosti. V tem kontekstu poskušamo vzdrževati tudi politični vidik, finančni vidik in vidik same politike v posamezni lokalni skupnosti, saj želimo z participativnim pristopom zadostiti vsem vidikom in željam lokalne skupnosti. Perspektive, kamor gremo in se osredotočamo, so predvsem energetske obnove posameznih objektov ter družbeni vidiki energetike, učinkovite rabe energije, kjer si želimo in vzgajamo tudi najmlajše, se pravi v vrtcu, kako pristopati in kako čim bolj racionalno ravnati z energijo. S projektom EmBuilding smo povezani preko energetske agencije Xena. Zavedamo se pomembnosti strategij za energetsko prenovo stavb, še posebej uporabni se nam zdijo argumenti o širši družbenih koristih, ki jih energetska prenova stavb prinaša.